Zbiranje pripomb je zaključeno, želja za spremembo prostorskega načrta pa precej. Veliko je manjših pobud, kjer posamezniki želijo ali nekaj dodatnih zazidalnih površin, veliko pa je tudi izločitev, kajti davek na nepremičnine je izredno prestrašil lastnike zazidljivih površin in želijo tudi zmanjšati. V Sevnici in Boštanju zanimanje za gradnjo stanovanjskih hiš glede na promet stanovanji ne upada, ugotavljajo na občini. Občina ima v lasti še nekaj zemljišč različnega vrednostnega razreda, so pa vsa komunalno opremljena. Parcele, ki jih prodajamo v Družanski ulici, stanejo dobrih 16 evrov po kvadratnem metru, so komunalno opremljene, potem so še ostali stroški, kot je komunalni prispevek. Zelo pomembno pa je, da mladim družinam nekako subvencioniramo 50% komunalnega prispevka. V Šmarju na svojem zemljišču občina načrtuje večstanovanski objekt. Pri večstanovanski gradnji je potreben investitor, ki celotno investicijo vodi, potem jo ponudi na trgu, zato z javnim pozivom pozivamo zainteresirane investitorje, da se javijo, da eventualno uskladimo možnost take večstanovanske gradnje. Občina bi lahko sodelovala v naložbi s svojim deležem v obliki stavbnega zemljišča in na tak način pridobila kakšno novo stanovanje za najem z neprofitno najemnino, pravi župan.